Vsako jutro, novo jutro, dobro jutro, radio MTK Megahertz. Evo nas nazaj, poslednji Mohikanc, pa je bil naslov komada The Last of Mohicans, torej poslednji smo ostali tukaj, we are all of us, in mi smo prav ta zadnji pripadniki empatov, ki smo še ostali na svetu. Ta reptilska scena si je predstavljala, da bo zažela čez cel planet svojo demonskostjo in svojo demonskostjo operirala in naselila prav vsakega slehernega prebivalca Zemlje, torej ga okužila z duhovnim in energetskim virusom narcizma. Torej demonske sile so želele požreti v nas tisto, kar v nas je. Že zjutraj sem rekel, da je ime devil, če malo premešaš črke, prideš do besede dveil, kar pomeni nekoga dušiti pri razvoju, in uspeli so nas dušiti na več načinov. Eden izmed teh je, da so nam jemali lastno moč, lastno vrednost, lastno samozavest, lastno moč in to, kar smo. Pravzaprav nihče od nas se ni smel do popolnosti izražati, biti norčav tak, kot je, biti en tak navihan hobi, so rekli, pa si pa umazan, pa si šlampast, pa se kar režiš brez veze, pa kar nekaj govoriš, pa mi ne razumemo, skratka, ti si neumen, ker mi ne razumemo, in tako so nas nekako probali prepričati, da so oni boljši od nas, pa vendarle niso nič boljši. Ugotavljamo, da na tak način, kot funkcionirajo, so v bistvu pokazali, da so en pejnov vrat, en vse skup nič. Glih zaradi tega pa smo se mi odločili, da mi ne bomo njim podobni in ne bomo sledili njihovim idiotskim ukazom, ker so preplitki in preniski, in empat ne zna imeti toliko jeze, sovraštva in zlobe, kot ga znajo imeti ljudje, ki so v sebe sprejeli demone, iako vse izvira iz ranjenosti v srce, in teh ran mnogi niso pozdravili in delujejo, kot delujejo. V sebi prinašajo demončke, jih skrivajo in ti demoni skačejo na nas ljudi, empate, da bi nas potolkli. Na vsak način pa je naša luč postala presvetla in ne morejo več zadrževati svoje jeze, svojega tega, kar v bistvu so, in smo v bistvu kot neki reflektori, ki jim svetimo direkt v oči. Vidimo mi v njihov svet, na srečo pa oni v naš svet ne vidijo, in mi se moramo zavedati, da naš svet je kar čist ta prav svet, in se moramo zavedati in ga vzdrževati, moramo se zavedati, da je ta prav, in moramo ga vzdrževati in pravzaprav ga moramo zaščititi za vsako ceno. Dolgo so se borili Indijanci, dolgo so se borila plemena, dolgo smo se borili Slovani, da smo v sebi še vzdržali in zadržali in uspeli nekako zadržati, da je preživelo v nas tisto, kar je v nas najlepše, torej ta duh slovanski, ki tukaj živi že vekov, veke, in ne dovolimo, da izginemo
so peli tudi agropopi, ker so rekli, bratje in sestre, ne pustimo, da izginemo. Te bratstvo in sestrstvo si je seveda za svoje vzela tudi religija in zapeljevala ljudi v napačne vode, nekako ljudem razložila, da če govoriš o ljubezni, miru, resnici in pravici, potem je cajt, da te nabijemo na križ. Mi pa smo ugotovili, da temu ni čez glih tako in mi se tega ne gremo in pravimo, ni res. Ljubezen, mir, pravica je naša rojstna pravica in tega se moramo zavedati in to vzdrževati. Preži Hovorenc je rekel, ne boste nas, nikoli nas ne boste, Kajuh pa je dodal, če ne bi bilo nas, ki ne ubogamo vsak ukaz, bi nas že zdavnaj bil odnesel plaz. In mi smo tisti uporniki, na katere matrica in kompleten sistemski ustroj tudi približno ni računal, da bo še kdo bil sposoben reči ne. Mi se temu upiramo in ako vas je milijarde, je nas nekaj milijonov, pa vendarle se ne damo in ostajamo močni in držimo postrojeno. Smo tukaj na radiju MTK Megasrčnosti že ljudje, ki stojimo stoično in kažemo svojim zgledom, kaj pomeni vzdrževati svojo notranjo moč, vzdrževati svoje lastne vrednote, nelastne vrednote, ki so vredne človeka, in v vseh teh vrednotah je zapisano mnogo besed, mnogo pesmi in najdebelejša knjiga vseh knjig, ki se jo daje razumeti z nivoja 5. dimenzije, nekoliko drugače, kot se ga bere z nivoja 3. dimenzije, torej mi svet 3. dimenzije razumemo, tridimenzionalci pa sveta 5. dimenzije ne razumejo, zaradi tega pravijo, da smo mi smotani, da smo mi čudni, ker mi znamo razumeti tisto, kar oni ne morejo niti približno dosegati. Ponovno pozdrav vsem, praviš Jasna Troha, živzi nazaj, to je to. Sabina, praviš, silijo nas v rivalstvo, v tekmovanje, v mržnjo, mi pa smo skupaj, da sodelujemo in ne tekmujemo. Lahko tekmujemo samo v tem, kdo je bolj komu pomagal. Pa tudi to ni nobeno tekmovanje. Ideja je v tem, da še najmanjši izkaz človečnosti do sočloveka je še kako vreden in marsikomu lahko spremeni življenje. Če ne življenja, pa vsaj dan ali pač trenutek. Evo, pa se je prišla Andreja z srčkom, pa Janez z rojstvami, pa Sabina že z nekimi konfeti, pa Polona z nečem. Kaj sem, čist ste divji že na vse zgodaj, ko piše ura 4 minute do pol 10. Sej nisem navajen začenjati ob taki uri. Mi je kar mal hecen. Odlično me veseli, da se skupaj naberamo. 31 nas je, začeli smo s komadom Poslednji Mohikanc in resnično smo poslednji Mohikanci. Devin Townsend je rekel, we are all of us, drugih pač ni in kdo bo temu svetu pokazal, kaj je empat, kaj so lastnosti empata, kaj so lastnosti človeka, če ne empat. Ne? In empati nismo smeli svetu pokazati, kdo smo, smeli. Tolikrat smo bili zatrti in potovčeni, da se nismo upali. In imamo veliko upanje in spet jaz imam veliko upanje v človeštvo, tako zelo veliko, da sem rekel, zihar nas bom najdu skup, zihar se bomo lahko koga spreobrnili. Polona, hvala za očalca, da si jih ne rabim risati, ne, tako kot včeraj. Imam vero v ljudi in se zavedam, da v empatih manjka samo moč in samozavest, da si pokažemo, dragi moji, to smo mi in ne sramuj se tega, da pokažeš ljudem, kaj pomeni ljubezen, kaj pomeni biti človek, kaj pomeni biti v lastnem meru, v lastnem stebru in kaj pomeni reči enkrat za vselej ne. Dost je. Ne boste nas, vedno ste nas neki žgal in tolkali, ampak žal ste prešvoh, da bi nas dotolkali in tukaj smo, stojimo postrojeno, poje tudi ruska himna. Škoda, ki jo nisem dal, da se jo nisem pripravil, pa kakšenkrat drugič, da stojimo tukaj postrojeno in se ne damo več nikomur, da nas vleče na poden. A je tako? Seveda, tako je in Janez pravi, samo milijon nas je. Ja, verjetno kakšen milijon več, ampak vsekakor bistveno manj kot milijarde.
je pa milijarde teh črnih, kako smo že rekli, Mordor, ki ponujajo večvraten prehod v peku. Mi pa moramo iti skozi tista vrata, kjer na vratih stojijo strahovi, in točno to je tista pot, kjer so strahovi načrtno postavljeni, da se mi ne upamo iti tja noter, ne upamo se pokazati svojega obraza, ne upamo se pokazati svoje moči, ne upamo se pokazati svojega glasu, ne upamo se pokazati svojih človeških in empatičnih lastnosti zaradi preteklih slabih izkušenj, a ne? Pa vendarle je točno tam, kjer so strahovi, naša edina pot ven iz tega govna, iz te situacije, kjer smo se znajdli, in smo se znašli in smo se znajdli in našli pot naokrog, kako se pride skozi ta vrata izhoda iz negative, iz tridimenzionalnega sveta v našo popolnost, v našo primarno stanje, in to je 5. dimenzija in reče se ji z eno besedo mir. Ne, bodi v miru. In včasih so ljudje mogli umreti, da so prišli v tisto mesto, kjer se mu reče večni mir in spokoj. Zdaj to doživljamo pri živem telesu in jemljemo si pravico do miru, ker smo se z njo rodili, in to je naša rojstna pravica, in nihče na tem svetu nima pravice, da nam mir, ljubezen in pravico do življenja jemlje. A je tako? Ja, in samo tisti, ki rečemo ne, smo tisti, ki nakazujemo pravo smer, kot jo kaže tale slika. Torej, empati smo tisti, ki tudi belim ovcam kažemo, kam je prav, kaj je človeštvo in kam gremo. In mi smo tisti, ki moramo pokazati, kdo sploh smo in kaj so naše lastnosti. Televizija, radio in ostali socialni mediji oziroma kao mediji ne bodo nikoli pokazali, da je biti empat nekaj, kar je častno, kar je vredno, kar je v bistvu nekaj, kar je v bistvu občudovanja vredno. Zavedajte se, da so vsi sovražniki dobro vedeli, zakaj nas napadajo. Vedeli so, da imamo lastnosti, ki jih sami ne posedujejo, in da so nas opazovali in nas občudovali, in na nek način smo mi, ki smo bili pravzaprav na tarči, torej naši sovražniki so vendarle naši oboževalci. Oni bi to bili, pa niso, in v ta namen obstaja knjiga Biblija, torej oni bi bili to, kar smo mi, oni bi bili, ja, pa niso. Mateja Praviš, pa smo spet nazaj in še vrt je zalit. Odlično, 15-minutna pauza, očitno dobro dene, bomo naredili eno anketo. Sabina, boš nam vprašanje naredila anketno, ali pa ne, bom jaz naredil hiter kul. Glede na to, da ste zdaj zraven tisti, ki ste bili tudi prej že, bom jaz naredil tako hitre volitve. To je značilno za ljudi, ki želijo živeti v skupnosti, kajti ideja je v tem, da želimo, da je vsem dobro, ne da nekomu je, nekomu pa ni. Pa bom jaz vas vprašal na brzino, ali nam taka 15-minutna pauza pride prav ali ne. No, čistko, a ćemo tudi v prihodnje narediti tako 15-minutno ali pa celo polurno pauzo v dopoldnevu. Moje vprašanje se začenja zdajle. Vsako jutro, novo jutro, dobro jutro. Radio MTK Megahertz. Taki smo, absolutno. Zdaj vidim, da vam taka pauzica kar odgovarja. Odlično, nisem vedel, da vam prav pride. Odlično, kdo bi si mislil. Vsi ste za to, da naredimo tudi v prihodnje tako pauzo. Odlično, se pravi, bomo imeli v prihodnje 2 live-a. The best. Se tudi jaz kar s tem strinjam, pa še vmes skočiti, porihtati stvari. Zdaj bomo pa sem pogruntali, ali nam pa še 15 minut, ali nam pa še kaj več, pa bomo mi tudi to malo pogruntali. Live and let die. Mi smo rekli, živi in pusti živeti. Tlele pa nam Paul McCartney poje, živi in pusti umreti. Tudi zelo dober, tudi zelo pomenljiv naslov, živi in pusti umreti. Torej neka čustvene naveze, ki smo jih imeli, ki smo jih povezovali z žalovanjem v jutranjem delu. Se pravi, ne žalovati za nečem, kar mora umreti, a je tako. In mora umreti narcizem, mora umreti sovraštvo, mora umreti tisto, kar ni
mora umreti tisto, kar ni prav. In ja, živi, ti le živi, vendar tisto, kar mora umreti, naj umre in pusti umreti in ne žaluj za tistim, kar je že v štartu bilo mrtvo. Odlično, rezultati volitev naših članskih, ne članskih, ker niso to demokratične volitve, dajte mi pomagati, kako se reče takim volitvam, kjer se druščina med sabo zmeni, ali bomo še eno rundo, ali ne bomo še eno rundo, ali bomo pasul, ali bomo golaš, kako se temu reče? Tomi, evo, thank you, hvala lepa za kronco, odlično. Napredujemo, dajte mi pomagati, kako se temu reče. To so demokratično, sem ta beseda Demon Creation ne velja, meni ne paše, to je demokratsko. Kako ste pravi, štle gor sem nekaj še pozabil vas prebrati. Še smo nazaj, pravi Švrt je zalit Mateja, odlično, mega pauza je bila tole. Krasno, odlično, tako je, bravo Matej, kva že, ne vem, kaj si mislila Sabina, ampak zihar je bilo v redu. Valjda je bilo v redu, kaj ne bilo v redu. Če je dober namen, ne more biti slabo in kar človek naredi iz srca, ne more biti narobe in če naredi z ljubeznijo, pa še manj. Praviš, Olga, da Matej si mora tudi malo spočiti, da se mora malo spočiti. Načeloma niti ne, meni je v redu, bolj, ker ne me je zanimalo, če bomo imeli kakšno razliko v številu ogledov in tako, torej ljudi, ki pridejo bližje, pa vidim, da nismo čist nič vancal, se reče po domače, nič kaj dost nismo ujeli. Bom pa naredil še en test, me zanima, kako pa je s popoldansko oziroma z večerno publiko. Tam jaz sicer nisem prav možgansko ali pa umsko nisem čist glih najbolj zbran, težje mi gre popoldne, tak sem bolj dopoldanski, jutranji, večerni pač ne. Praviš, Marko, tako je, da si odpočiješ malo glasilke, ne, kaj da se ful sliši, da so utrujene, ne, niso, one se ne utrudijo, da se na glavo postaviš. Sabina, praviš, Olga, res je, čeprav izgleda, kot da je železen in ustrajen do plafona, tale kuskov falot. To je ta butalski notranjski hrust, se je v meni rodil in ako v njemu prebiva ena nežna dušica, to je naš Butko, pa vendarle Butko ni edini, ki živi v meni živi vsak izmed vas, pravzaprav ne izmed vas, mnogo osebnosti jaz lahko zaigram, zašpilam, jih privlečem iz sebe na plano, pa bomo spoznali še našo Snežko, mislim, da vam bo tudi všeč, tudi prebiva v meni. Radio Megavolitve, evo Megavolitve, Radio Megavolitve, RMV, vedno moramo zbrati to na 3 črke. Matej, množica ti sledi. Ja, misliš na sliki? Ja, ne gre za množice, gre za to, da bi bilo fajn, da bi mi vsi skupaj sledili temu, kar nam je Ata že davno začrtal in je rekel, sledi meni, ne slediti Satanu. Ne tam, kjer je Mordor, tam, kjer je več vrat, samo ena vrata peljejo do mene in to so vrata preko srca. Mnogo je laži, samo ena je resnica in tista pot je prava in točno na vratih resnice stojijo strahovi, kot mogoče lahko vam pokažem, da izgledajo takole, take pošasti, ko se jih enkrat dobimo zraven, kadar smo očiščeni vesti, kadar imamo čisto vest, živimo v resnici, takrat se strahovi in pošasti, ki so prej delovale, da so proti nam, se v bistvu postavijo na našo stran in takole nekako zgleda prispodoba, ko se čista duša spoprijatelji z vsemi strahovi in to so prispodoba so otroci in evo vam ga, takole izgleda.
Malo se me premalo sliši, nič hudega. Tako to mora biti. Ne bodo te pošastke izkaz, kako bi mi ljudje mogli biti pogumni. Da nas ni ničesar strah, da se ničesar ne bojimo. In upravičeno je, da se nikogar ne bojimo, kajti strahovi so brez vezarija. Strahovi so noter, votli, od zunaj jih nič ni in te strahove moramo vsak pri sebi premagati. In me veseli, da smo v jutru nekako pribili te osnove, te osnovne, ne upam se pokazati, ne upam se oglasiti, ne upam se povedati. In glede na to, da smo zjutraj naredili prvi preboj, vas povabim, kdorkoli bi želel, oziroma se je že malenkost opogumu, pa bi rekel, jaz bi pa vsaj v živo nekaj povedal, kajti to ne, da vas jaz samo opogumljam samo jaz, ampak tudi TikTok želi, da v tem tednu naredimo 200 minut živih vklopov. Do zdaj se je v 67 minutah angažirala zgolj Sabina, mogoče pa bi zdaj si upal kar Janeza poklicati. Janez, zdaj ti mi sam reči, če si za, oziroma veš kaj, ti imaš vedno možnost reči ne, rečeš ne bom, jaz te bom kar poklical, sem da slušalke poiščeš, ker vem, da nisi še na slušalkah, ker uživaš lepo med ptičicami in v lastnem meru na severovzhodnem delu Slovenije, kjer se reče, da je tretje oko naše kure. Kurje tretje oko, jaz sem doma pa tam, kjer so jajca. Tako da vse štima, si na sluškah. Evo, Janez, jaz sem tebe poklical, da podaš kakšno idejo o tem, kako si ti najdu, kdaj si najdu lastno vrednost in koliko je pomembna lastna vrednost, oziroma kakšno imaš ti asociacijo na to. Če pa nimaš na to, pa povej kar čaš. Je vsaka tvoja beseda in mehka in dobrodošla in vedno polna miru, tako kot ti sam po sebi predstavljaš mir in mirnost in te je z veseljem in poslušati in biti v tvoji družbi, kjer je mir. A smo prijatelji v živo? A smo prijatelji, veš, da smo prijatelji, kaj pa drugega? Janez, kako si in v živo, in na vezi, in na splošno, ja, seveda. Odlično. Reci. Ja, moramo biti malo nabriti, ne, se veš, kako je, ne. Ja, kdaj sem spoznal lastno vrednost? Takrat, ko sem se distanciral od drugih, ne, mislim od teh, ko so mi skozi ubijali v glavo, pač da ti nič, pa to ne boš naredil, pa unga ne boš naredil, pa to ni dobro zate, pa kaj vse so nabijali. Se veš, kako je s temi, oni bi vse naredili sam, da mi ne bi prišli do te lastne vrednosti, ko jo imamo vsi. To je bogatija v nas, sigurno. Se pa treba umakniti, od njih se je treba obvezno umakniti, distancirati. Pravzaprav lahko si fizično v njihovi družbi, ampak distanca je kameno lice, ne. Kameno lice ne dam, pa da se kamer sečne. Tako je, lahko si v družbi z njimi, pa noter se jim pa smejiš, ko vidiš, kakšne budalaštine klatijo oni to. Kaj bi oni naredili, da mi ne prišli do sebe, res, to se mi zdi najbolj bolano od tega sveta. In moram reči, Sabini se moram res zahvaliti, ona je taka mehkoba nazaj prišla po teh 2 mesecih, da to je neverjeten, jaz jo občudujem, res. Hvala ti, Sabina, za vse, kar delaš, res, ne delaš ti majhne stvari, vem. Ne dela majhne stvari, sem Sabina ali pa jaz, tudi ti si zdraven, velik člen, tako kot zdaj le bom na hiter rekel, pa Polona, pa Cegi, pa Tomi, pa Kristjan, pa še nas je, se upravičujem, kogar sem izpustil, ampak vse pa Mateja, vsak od nas šteje in morate se zavedati, da vsak vitez v tej tako majhni vojski šteje k norc in dejansko mi se moramo zavedati, da drug na drugega moramo nekako se nasloniti in pa kako se bomo naslonili na koga, če ne vemo, kakšna je njegova vrednost. Torej, vsak mora iz sebe pokazati, tole je moja lastnost, tole znam, tole želim, tole zmorem in to je tisto, kar v bistvu na našem kanalu skušamo vam pripeljati, pa reči, dobro, pa boš ti že enkrat pogruntal, kako si lep, kako si močen, kako si vreden življenja, kako si vreden, da si ljubljen, da si sprejet, kako je vsak izmed nas vreden, da je živ, da je tukaj
ne, da v bistvu ta okolica, mi rečemo z veseljem, vija vaja ven, ne. In da v bistvu je človek mogel živeti 30, 40, 50, 60 let, preden reče, pa kva je zdaj, pa kje sem jaz živel, ne. Zdaj pa dosti tega, ne. Ja, res, ja. Meni je tudi zelo pomagalo to, ko sem se postavil pred špegel, ne, in sem se gledal in pogovarjal in jokal tam pred špeglom in božal in ne vem kaj objemal. Mislim, res. To je mene tudi premaknilo, ne, mislim, res. Ko sprejmeš sam sebe, ko se imaš res rad, mislim, to ne morete ostati več, ni šanse, res ni šanse. Je špegel, kar te prav prijatelj, ne? Meni se zdi, da je mogoče se motim, boš si potrdil, ja, ne, ampak meni se zdi, da si tudi od takrat, ko si se enkrat v špegu pogledal, si upal tudi stisniti rekord na kameri pa reči dobro jutro. Take simpatične videe si delal v začetku. Dobro jutro, prijatelji, nič drugega, samo en lep dan vam želim, pošiljam vam ljubezen. Se mi zdi, da si tudi, ko si sam sebe na posnetku gledal, si rekel, pa kva pa je z mano narobe, pa the best sem, ne, pa kva pa kdo pa meni razlagal, kaj jaz sem, ne. Ja, sem se sprejel takega, kot sem. In zanimivo, koliko so nam ta ogledala v bistvu skrivali, ne, pa umaknjen ogledal, to ni dobro zate, mislim, skriga, ne, to, ali pa ponoč zagrn, ne, ali pa ne vem kaj, vse so govorili, ne, te stare štorije, ne, mislim. Res, mislim, toliko stvari je v tem svetu zlaganih, da vse res delajo sam, da ti ne prišel do sebe, ne, mislim. Žalosten, ne. Da se ne bi zagledal ne fizično, kamoli notranje, da bi se sam sebe zagledal pa rekel, mislim, oni so rekli, poglej, tako kot oni delajo, naredijo drek, pa rečejo, lejte, kje je drek, pa vidite, kako smrdi drek. No zdaj pa, Janez, v bistvu smo pa mi tebi povedali noter, da v bistvu tudi ti si drek, kar seveda ni resnica, a ne, in pa so rekli, tle imaš slabost, tam ti je napaka, tam se spremen, to imaš narobe, to se tako ne dela, tako se to ne govori. In to je človek, namesto da bi videl sebe noter v dušo, je gledal vse to, kaj so nam povedali, ne, o nas samih. In mi moramo nekako ta fokus spremeniti pa reči, pa kva ste vi rekli, boli mene kurac, kaj jaz vem o sebi, to je vredno, a ne. In ko v bistvu spoznaš, da v bistvu si empat, da v bistvu si poštenjak, da v bistvu si meren človek, da nobenemu nočeš nič slabega, pa a je to slabost, ne, v tem kontekstu? Tako je. Enkrat vem, da sem šel po noč sem šel, ob enih sem šel zjutraj kadit tle v Prekmurju, v moji ganči, sem šel kadit, pa sem rekel, pa kva moram jaz da iti na ta čik ven, ne, in sem prišel ven in sem sebe videl kot tako lepo rumeno dušico, meni je bilo poplačen tisti čik milijonkrat. Tako da poslušajte intuicijo, intuicija vas nagradi, intuicija vam pot pokaže, to je zlata vredno. Je že res, da ima moč svojo, da ima noč svojo moč in če nekaj pravi, pojdi ven, pojdi ven. Jaz imam teh nočnih izzivov v svojem življenju kar nekaj, sploh v zadnjih letih, ko sem se res sam sebi posvetil. In ja, intuicija, ko ti nekaj reče, pojdi tukaj in zdaj vstani in naredi to. Jaz sem tudi po noč vstal v eni fazi, ampak sem mogel čakati eno figo pa eno češpco, ko sem jo včeraj dobil, in to mi je dalo, kaj pa sem prav tiste vitamine očitno, ko sem jih rabil, ne, poleg tega, da sem odtočil višek vode. Tako da ta intuicija ni tako zanemarljiva in prav je, da poslušamo, nam so vedno rekli, dej, ti tudi neki flencaš, Janez, to, kar ti misliš, ni prav, ker nobeni knjigi ne piše, da to, kar ti misliš, da je to prav, kajti vse knjige so napisane proti empatom, ne, vse to smo pogruntali, da karkoli smo brali, brskali, Seveda. smo ugotovili, da je čist vse brez veze, ne, da v bistvu gre v to smer, da v bistvu nas odvrača stran od sebe. In zdaj, mogoče, Janez, koliko let si ti rabil, da si v bistvu ugotovil, kako prideti do sebe, ne? Koliko let si v bistvu hodil k sebi, no? Torej, vse so nas odmaknili od lastnega bistva, koliko let je, kar si začel, ko si prvič rekel, jebem ti, jaz moram tlele nekaj naštudirati, nekaj ni prav, pa do danes je minil, kaj, 10, 20, 15, koliko let cirka?
Ja, jaz sem, kva vem, če malo mojo zgodbo povem. No. Jaz sem skozi imel feeling, da bom živel do 40 leta. Ne vem kako to, ampak to sem imel v glavi. Ne. In prav s strahom sem jaz čakal, benmu nisem to povedal, prav s strahom sem čakal tisto mojo 40-letnico. Bilo je že mimo par mesecev in sem rekel, evo, nič se ni zgodilo. Ne. Ampak pa sem pa nekaj videl tam, jaz sem po noč vozil časopis tam na Goriško, je 15 let po noč. No in sem, po noč sem mi nekaj pokazali tam na nebu, to je toliko žarel, jaz sem mislil, da sem videl NLP, jaz sem šel Mravljinci sem imel 2 dni skupaj, mislim, res. Meni se je takrat vse obrnil, rado sem vegetarijanc, nehal sem pit, nehal sem kadit, čist sem se obrnil, vrgel sem se v duhovnost. In takrat, se pravi, koliko je, 25 let, ne, ampak, ampak jaz v bistvu nisem našel sebe, dokler, se pravi, kak let pa pol nazaj, rečemo, sem bolj, da sem našel sebe nekje, da sem se začel, sploh mi je bil en tak orang premik, mi je bil, Matej, ti se spomnil na tistem pikniku, ko se mi je nekaj odprl, tisti je bil eden mojih, ja, tisti je bil eden mojih večjih prebojev, tako da, ja, zdaj pa saj jaz vem, da jaz sem še daleč od sebe, ampak se iščem vsak dan, no, se delam na tem, no, delam. Ja. Veš, kako bom jaz, če dovoliš, da bom popravil, niti se ne iščeš, ne, ampak v bistvu se spoznavaš, ne, ti si prišel blizu sebe in zdaj v bistvu vsakič znova rečeš, a ja, to sem tudi, a ja, to imam tudi noter. Nekako sem hotel pripeljati do tega, da v bistvu 25 let nekega iskanja med nekimi knjigami, med nekimi predavatelji, predavanji, kaj pa je s svojimi meditacijami, samskimi, skupinskimi, smo bili 25 let zavajani. Nekako vse, kar si prijel v roke, vse, kar smo prijeli v roke, je bilo vedno tako vigi vagi in jaz na srečo sem imel vsem to, da sem bil do vsega že v štartu zelo skeptičen. Ničemur jaz nisem zares nikoli verjel, vedno sem brskal, ampak sem kritično nekako raziskoval in to, na kar sem tudi jaz prišel do ene take točke, kot ti, Janez, mogoče kakšno leto, 2 ali 3 prej, da ugotoviš, dej, pa butnem vse knjige lahko direkt v vodo, da se je vse v meni. In ta v bistvu učenje sebe, ne, ali pa da nisem dosti pri sebi. Samo spoznavamo se iz dneva v dan, sami sebe, bolj in bolj, ko ugotavljamo, wow, a to imam tudi v sebi, a to tudi zmorem, a to tudi lahko občutim, wow, kako je to lepo, wow, kakšen občutek pa to. Sploh, ko enkrat začneš poslušati sebe. No, in tle sem hotel reči, no, koliko let je bilo treba se boriti skozi neko zavajanje, na kar ugotoviš, da vsa resnica je izključno v tebi in treba jo znati samo brati. In dejansko prideti na poti do sebe. To je tisto, kar iščemo in začnemo prepoznavati. To, kar je današnja tema, lastno vrednost. Ne? Da v bistvu se zavedaš, kljub temu, da si zdaj le sam tam gor v Prekmurju, v vasici, v hiški tam, ti nimaš nobene dosti družbe tam gor, čeprav razumem, si sam s sabo, ampak v bistvu tako močno pomemben člen za sebe in pravzaprav za ekipo empatov, ki se zberamo takole na tem radiju megasrčnih. In nekako ugotovi človek vrednost, da ni takole nepomemben vitez. Ne? Vsak vitez šteje in vsak od nas šteje. Tako da sem ti res iskreno iz srca hvaležen in pravzaprav na nek način ne ponosen, ampak v čast mi je, da sem pri tvoji poti zraven, oziroma da smo si drugmu v lojtrco in oporo, takrat, ko je to potrebno in po teh, v bistvu na način, kako že, po svojih najboljših močeh, ne?
In tako si, v bistvu mi je všeč, ko gledam to Ja, podcast iz dneva. kaj šele, jaz sem tebi hvaležen, vse ti to veš, no, mislim. Vse jaz to Lej, vse. ne vem, do kam bi ti mogel biti hvaležen, da bilo dosti, pa tega ni konca, mislim, res. Neizmerno sem ti hvaležen, res, hvala ti. Jaz sem, ja, veš, to je, V bistvu vsi ti kažejo neki išč okoli. Tok malo ljudi je, ko ti rečejo, pej v sebe, pej v svoj dom, pej v svoje srce. Mislim, res, to je škoda, no, za ta človeštvo, da to krab, da bi najdel pot v sebe, no, mislim. ja, kako se življenje umiri, ne? Ko človek najde sebe, oziroma pride bliže sebi in ko da neke prioritete. Tole ja, tole pa pač ne. In takrat se življenje tako umiri, tako manj je tega šundra naokrog, tega rom-pom-poma, ki smo ga živeli, ne? Kako je življenje v bistvu mer se pojavi, ne? Jaz tebe, ko te srečam, ko te vidim v očeh ali pa ko te slišim, zame si ti kaj je mer, Janeza poglej, pa še kaj je mer, ne? Tako se mi zdi, da si najdi ta mer v sebi, ne? Ja, mir je res, za ta vreden in to je tako darilo, to, lej, biti v miru, to je božansko. Ja. Dobro, Matej, Dobar, Janez, hvala za vabilo. Hvala za odziv. Ja, Upam, da sem komu malenkost. pomagal, da se danes še opogumi, pa pride malo bližje. Malo bom probal Matejo, še če je tlele, bom probal še malo Matejo, upam, da se bo tudi ona opogumila, pa nam povedala Odlično. svojo štorijo. Kar stopite naprej, beseda je največja moč. Super ste vsi, hvala vam. Hvala, Janez, Adijo. za doprinos, za besedo in tako in za tvoje budno oko iz pozadine, ki lovi lešnike. Janez je prvi, ki jih pomutera in the best, ker je Janez od zadaj budno oko, a veste, kakva je to pomoč, če bi se mogel jaz z vsem tem sam braniti. V moderatorski ekipi je tudi Sabina in pa Tomi. In smo že ekipca in delamo, viš, Tomi pravi join my team, in mi vsi smo del ene velike družinice, ki se prebuja v lastno biti. In evo, z nami je pa tudi Mateja, že upam, Mateja, da ti mene slišiš, pa da mi tudi tebe vidimo, da si na vezi. A se slišva? Seveda se slišva, pozdravljeni vsi. V neskončen užitek mi je tole poslušati danes. In sem se toliko videla in v Sabini in v Janezu in v tebi in v vsakmu. Tako da, ja, čudovita tema. Je pa res, da je včasih, pravzaprav večini ljudi je še vedno težko govoriti o sebi, o svojih izkušnjah, o neumnostih, ki smo jih naredili spotoma, v najboljši veri, da delamo dobro, a ne. Če se jaz spomnim svojega prvega pogleda v špegu, jaz sem se začela krohotati, ker Janez začel govoriti o tem. Ker sem prišla pred špegu in sem si rekla, no, zdaj pa povedali so mi, da moram si najti nekaj lepega na meni. In se gledam, sem rekla, pa bež na urad, sem se obrnila in sem šla stran. Ampak sem bila toliko trmasta, da sem prišla nazaj, pa sem si mislila, pa jebem tiš, če so drugi najdel, bom pa jaz tudi kakšno stvar najdla dobro. Pa sem začela z očmi. Pa okej, se niso toliko slabe, bom pa s tem začela. In trajalo je več kot pol leta, da sem prišla do tega, da sem v spalnici zjutraj, ko sem vstala, sem se pogledala v špego, pa sem si rekla, le koliko si dobra mačka. In tako nekako se je začelo to moje sprejemanje. Ne. The best, se strinjam, tudi jaz sem večkrat slišal to, poglej se v špegu, ne, v špegu poglej, in sem se res enkrat v nekem fazi obupa res gledal v špegu in se rekel, no in kaj bom zdaj zagledal, no in kaj, in sem stal tako naslonjen na steno in sem se gledal, in kaj je zdaj, kaj boš zagledal, no kaj, ne, in tudi jaz lahko rečem, da sem sicer verjetno ne pol leta, ampak verjetno nekaj tednov tudi sam sebe gledal in sem tudi sam sebe rekel, tako je, če so drugi na tebi nekaj videli, pa boš tudi ti na sebi nekaj najdel. In tako sem začel tudi jaz sam sebe sprejemati. No, ampak od tle naprej nekako ugotoviš, da v bistvu je to zgolj prispodoba,
da moraš ti sam sebe malo pogledati in Tako. sam na sebi poiskati, kje si lep, kje si dober, kje imaš kvalitete. A ne? In verjetno si tudi ti imela težave, da si iz govna, ki so ga nasuli, kje vse imaš ti narobe, pa kaj nisi dobra, da si izkopala, da si rekla, tole sem pa v redu, jaz tlej, pa tamle tudi, pa tole sem tudi zelo unikatna, pa tamle tudi zelo rada delam. A veš, Kaj je? pa res je, veš kaj, jaz sem imela srečo tudi to, da kljub temu, da sta bila mama pa ta oba narcisa, mislim, da sta še, sem bila izredno ljubljena v krogu svojih sorodnikov, ker sem bila prva punčka in edino dete, ki se je rodilo, ne vem po kolikih letih, tako da sem bila res oboževana in potem sem iz tega lahko črpala vse življenje, tisto eno pozitivnost in tisto nekaj, kar je bilo v meni, kar sem že vedela. Tako, kot sem ti na zadnjem pikniku rekla, ne, jaz sem to že vse bila. Ko si me nekaj izval, kdo sem, a ne. Ja, jaz sem to že vse bila, sam sem morala spet najti. In v bistvu sem začela se srečevati tako konkretno s tistimi dobrimi lastnostmi, pa zdravi, da sem si jih, ne samo, da sem se jih zavedala, ampak da sem si jih priznala, pa da sem v bistvu ponižna predvsem tem, kaj vse mi je dano, šele potem, ko sem se ločevala, tam pri 50 letih, ne, zdaj imam 54, tako kot Janez pravi, ne morem še reči, da sem se čist najdla, ampak se mi dozdeva, da sem na zelo dobri poti. No. Si. Je bilo pa težko in tudi vse izkušnje, mislim, jaz to jemljem vso tragiko svojega življenja, ne, ko bi kdo rekel, wow, ne, kva si pa ti doživela, kako si pa preživela. Jaz sem, ker šta te ne ubije, jačate. In potem si res močnejši. Res je, dober, v bistvu nekako z nekega kota moramo biti pravzaprav tem temnim silam, tem narcističnim pristopom na nek način pravzaprav hvaležni, ker oni so tisti, ki so nas ojačali. Saj mogoče, če nas ne bi prej probali pobiti, bi v bistvu sploh ne bi pozabili, kdo smo, tako kot si rekla, vse to, kar se zdaj spominjaš, da v bistvu si že bila v otroštvu, s tem smo dol prišli. To je bilo vse že v nas in pol so nas samo zdvejljali, torej zadušili v nas, da smo pozabili, kdo smo in nam nasuli en kupenga balasta, na osebnem nivoju, to najprej starši, pa vzgoja, pa pol šola, pa sistem, pa službe, pa partnerji, pa ne vem kaj še vse, so nam nekako nasuli tega balasta, kaj vse nismo, da smo valjda pozabili, kaj smo. In kdo je že rekel, res je težko vzeti, težko se poglobiti v sebe, da najdeš, kdo si, pa vendarle trud ni bil za manj in ti je poplačan in mi je blazno všeč, ker tudi tebe gledam, kako če dalje bolj pogumno greš naprej, kako če dalje bolj se upaš postaviti in me veseli, da nas je kar nekaj, ki že upamo reči, čakaj, mi zagovarjamo ljudi, zagovarjamo človeštvo, zagovarjamo, kar je prav in ljubezni nam ne boste nikoli več vzeli. Tle pravi RKK, da bolj, ki gremo skozi hude težave, boljši smo, ja seveda, če vmes ne pademo in duše ne prodamo. Ne? In Mateja, mene veseli, da si dušo obdržala, jo nisi vmes prodala, jo nisi zatavšala, se nisi predala tistim lažjim potem, ampak si ostala na tej težki, ampak vedno sledila Atu, temu osnovni kreaciji in Ata svoje ljudi slej ko prej nagradi, ne, tudi na tem svetu, kjer smo testirani. Kar povej. Sorry, kaj te prekinjam. A veš, kaj sem pomislila? Ne? Sej, vse so mi vzeli, ne? Vse mi je bilo oduzeto. Razen, kar sem na koncu dobila, je bilo to, kar sem se pravzaprav najbolj bala, da bom ostala brez financ na koncu, na stara leta, pa sem imela edino finance in nič drugega. Finance, ki mi nikoli niso nič pomenile, so mi zdaj dale občutek varnosti, da sem si lahko po ločitvi uredila dom. Ampak ostalo, brez vsega sem ostala, brez otrok, brez vnukov, brez ičega. Imela sem samo neomajno zaupanje v Ata,
v Boga in neomajno zaupanje v to, da bo še vse v redu. In prej, ko je Sabina govorila o tem nekako o ljubezni in o tem, kako je treba žalost preboleti. Veš, ko zgubiš otroke, pa veš, da so, pa vnuke, vsakič, ko pomisliš na to, se zjokaš. Ampak fora je v tem, da ok, si dovolim, da se zjokam, ampak grem pol naprej. In s trdno vero v to, da nekoč, nekje se bomo že videli. In se bomo že spoznali in se bomo že objeli in tako naprej. Ampak vsakič, ko pa pride tisti moment, valjda, da te objame žalost. Ko se enkrat mama, pa tudi ata, saj moški ste glih tako, samo se mi vseeno zdi, da ženske imamo še tisto posebno vez z otrokom, tiste 9 mesecev, ki ga nosimo in tako naprej, da žalost ob izgubi nikoli ne mine. No. In vedno znova se to odpre, samo malo topi bolečina, pa lažje živiš. Ampak zato jaz še nisem zaprla srca in ga ne nameravam. Bože, ne da je zapreti Se mi zdi, srce, Bože, ne da je, ker to so hoteli, da zapremo srce, da ata not ne pride. In to ni prav. Mi smo Lotusov cvet, ki se mora odpreti, da lovi vse žarke od ata. Oni so načrtno nam to zapirali in nisi ne ti, ne jaz edina, kjer so nama otroke pravzaprav naščuvali proti nam, ne, in otrokom razložili, kako smo mi nesposobni, grdi, trapasti, idiotski, ne vem kva še vse. Nisva mi dva edina, pa vendarle jaz zaupam atu, da bo za njih poskrbel tako, kot se zagre, in zaupal sem tudi atu v tej smeri, da me je osamil, da nas je osamil z namenom, zaradi tega, ker v tej osami smo mi najdli sami sebe. Nismo se včeraj džabe pogovarjali o izolaciji in vsak od nas mora biti dobro izoliran v tem svetu, skupaj pa se povezujemo v neko vozlišče, ampak v tem vozlišču mi ne dovoljujemo več, ne v odnosu do sebe, ne v odnosu do naše novo nastajajoče familije ali pa plemena, da bi noter priletel kaj slabega, kaj negativnega, vsekakor pa sabo vsak nosi svojo preteklost, pa ne si bo ob izgubi otrok in tako. Ampak ja, jaz sem rekel sam pri sebi, bodo mulci, niso ničim ni hudega, znajti se bodo mogli, men tudi ni bilo z rožcami poslano, verjetno mojim staršem še manj, pa starim staršem še manj in verjetno mora vsak preguziti svojo pot in jaz sem to prepustil atu in svoje življenje in njihovo in pravzaprav življenje vsakega posameznika. Iako bi rad v današnjem času čim več ljudi rekel, pejte, ata je v redu, ki mu sledite, tam je narobe, vas narobe pele. In me veseli, Mateja, da te gledam vsak dan močnejšo, vsak dan bolj pogumno in vsak dan bolj glasno in vsak dan bolj stoično in upam, da si tudi ti marsikomu zdaj glih toliko bila trigger, kakor je Sabina marsikomu trigger, pa jaz trigger, tako da drugemu smo v pomoč in na tak način mi je všeč, ko sem vas danes spet malo pelil en pol koraka naprej, čez tisto, kar se v bistvu do zdaj niste ali pa nismo upali, zdaj pa že postajamo pogumni. Kva ste vi nam razlagali? Tam gor je ata, on je car. Kaj pa se vi meni režite? Se kar rešte. Vi boste, kdor se zadnji, se najslajše. Ne? Pa mi se ne bomo iz škodoželja, mi se bomo iz te naše sreče, ker v bistvu, če te prav razumem, Mateja, si tudi ti zadnje pol leta ali pa zadnje leto bistveno bolj vesela, bistveno bolj vedra, kot si bila leta poprej. Se motam? Moram reči, da odkar sem se preselila, to bo zdaj 3 leta jeseni, tukaj sem preživela ogromno časa sama, večino časa sama. Moram reči, da sem toliko enih stvari dojela, toliko enih stvari spoznala, s tolikimi zadevami se srečala, toliko enih stvari popucala, da sem prav hvaležna vsem akterjem za ta rezultat. In zdajle v zadnjem letu tudi tebi, ki si me, sploh v zadnjih parih mesecih, no, po teh piknikih, ki si me malo sprovociral in malo zbezal iz školke, kamor sem se malo zaprla,
Jaz sem namreč mislila, da sem pa že čist asocialna postala, pa vidim, da temu ni tako. No. Tako da najlepša hvala Matej, pa Janez, pa Tomaž in tako naprej. Tudi Sabina, čeprav sva se sama enkrat videli, veliko stvari odkrivaš na splošno, pa vsak od nas pravzaprav ne. Se smo en drugmu očitni. Točno tako. Ej, Mateja, najlepša ti hvala za tale vklopek. Če bova zdaj vse povedala, pa jutri nova imela kaj, ali pa konc tedna. Jaz mislim, da tudi tebi ni problem. Imaš tudi ti na lagru. Imaš ti na lagru polhan. Bomo se drugič. Polhan. Tako da, ful ti hvala za dodatek in popestritev, pa upam, da si komu dodala, pa vidim že, da si že dodala. Tako da, marsikdo pa od odzunaj reče, klinc pizda mogoče, ja pa ne, pa drugič pridem zraven. Tako da, hvala ti Mateja, ful, pa smo na vezi, valjda. Piknik pa nujno bomo. Zdaj, ta čas, ko si govorila, me je to se zavrtel film na piknik v uni mali kočici in glede na to, da sem si zamišljal tale septembrski jesenski piknik velike narave, ga bomo mi naredili kar tacga temavga, 20 do 30, pa vija vaja, pa idemo, ne? Tako da to pa zihar mi znamo nafilati in bomo Aleluja. Kar jaz mislim, da že v septembru. Zdaj sem moram meni Sabina povedati, kako je z 28. in 29. Ne? To in pol pa idemo. Če je pravica, se že konc meseca vidimo. Super. Odlično, hvala lepa Mateja, za enkrat pa smo na vezi. Evo, lep dan. Ajde. Enako, čau. Čau. Evo pravi tudi Andreja Piknik, ja pa Karmen, idemo. Hvala, sem mislil, da so tudi ti v pikniku. In Tomaž in tako, valjda smo za to, da gremo se popiknikirati. Evo vidiš, Mateja, prihajajo tudi do tebe zahvale, kaj ti vsak izmed nas ima svojo zgodbo, svoj pogled na svet, svoje pretekle poti. Včeraj smo malo pogruntali, da imamo približno vsi podobne te, bom rekel, jajca in travme in tako, in prav bi bilo, da si jih med sabo podelimo, kaj ti moj pogled pomaga nekomu, Sabini nekomu, Janezov nekomu, spet tvoj Mateja nekomu drugmu in moramo biti drugmu v support. Pravim, tu stojimo postrojeno, bok ob bok. Nikamor ne gremo, nikomur nočemo nič slabega, pa vendarle tudi pod točko razno ne dovolimo, da kdorkoli od moronov negativnih svojimi primitivnimi orožji in orodji kakorkoli vstopa in moti naš življenjski cikl, torej mir, svobodo, pravico in tako. In moramo biti močni in stati drug ob drugmu in me veseli, da smo si v zadnjem času, torej v zadnjem, kaj pa jaz vem, letu, dveh, že pristopili bližje in kljub vsemu velikemu številu ljudi, ki se je zavrtelo mimo mene, okrog mene, je številka, da nas je 45 tukaj in zdaj se mi zdi na momente prav bizarno smešna, kako so odpadli mnogi, seveda z izgovorom v kontekstu jaz pa TikToka ne maram ali pa ne znam ali pa to pa jaz ne bom še ene aplikacije, to pa res ne. Skratka, teh izgovorov je ne broj, jaz seveda si mislim, vsak zase ve kako in kaj, jaz bi želel, da bi se ljudje našli, da bi najdeli vse, da so bili vsi ranjeni, na kateri so pač padli in podlegli, torej zapadli v narcizem, v egoizem, v maske in tako, pa vendarle je možen preobrat, čeprav ga še ne poznamo, ne? Ampak možen je preobrat in jaz si želim, da vsak človek v sebi najde svojega otročka, ki ga je pozabil in zatavšil in tako. Praviš, RKG, ko se boriš za pravice in svobodo, Ata priteče vedno na pomoč. Ja. Alright, 14.15 si rezervirala za piknik. 14.15 september, Sabina. 14 in 15, to bi bilo pa naslednji teden že. Odlično. Čakaj, zdaj naredimo hitro anketo med nami 45. Naredimo hitre volitve, hitre MHZ volitve so to. MHZ volitve. Bom naredil ene hitre volitve, ker me zanima. 14. 15. Ne? Torej, quick pool. Bomo rekli, ali je kdo uspe 14. 15. september, kdo želi pa uspe, naj odgovori na smajlja, kdor pa ne uspe, pa oziroma ne želi, ne uspe, pa nej. Monika, kaj se to gre? Gre se na piknik v Cerknici,
zakaj se to gre. Ne zastopam Monika, mičkam bolj nazorno. Skratka, volitve moje v tem trenutku so 14.15. Kdo pride, kakšen sem jaz lešnik, 630, veš kakšen, tak, da tebe blokiram, ti pa med nami več nisi, a je. Ne? Skratka, volitve. Imamo 14.15. september, kdo ja, kdo ne, pa da vidimo, kako nam gre. Ajde, evo, Simple Minds. 14.15. september, kdo uspe, pa kdo ne uspe. Da vidim sam toliko okvirno. Monika, gre se za to, a uspeš, prideš na piknik 14.15. september, to je že kar naslednji teden. Nič še ni zmenjen, to je bolj takole po luftu. Vidim, da bolj ne morete, kakor morate. Tako da morate Markoma trgatev in tako. Jaz bi rad malo tega jesenskega pridiha dubu. Ok, ugotavljamo zdaj, da smo za 14.15. v bistvu nemogoči. Pol pa bomo mi naredili, pa bom dal drugo vprašanje. Vprašanje spet hitre volitve, zaradi tega, ker mi želimo biti zelo, zelo hitri. Evo, in bomo določili naslednji datum, kaj pa 5. in 6. oktober. Torej 5. in 6. oktober, kaj pa to? Torej 5. 6. oktober, ja ali ne? Na novo so zdaj volitve, tako da po volitve tečejo nove volitve, torej 5. 6. oktober. 5. 6. oktober, ja, ne, ja, ne. A ja, moram start stisniti, sorry. Zdaj bo 3-4 zdaj. 5. 6. oktober, nas je pa že v štartu več. Vidim 5. 6. oktober, kdo je za ta datum, kdo uspe, kdo bi lahko, kdo želi. Pa to smo se nafilali nemudoma, ali kaj? Odlično, verjetno Lamaja moraš stisniti Smeškota. Ne, ja, Smeškota moraš stisniti. Ker to so volitve. Ne? Še imate pol minute časa za odgovor, kjer imate Smeškota ali pa Jokčkota. Sploh ne vem, kako se to pokaže. Jane, zdaj mi screenshot, da vidim, kako si. Screenshot volitve me zanima, kako to zgleda. Stisnem screenshot, Janez, pa mi ga pošalj, da vidim sploh, kako usmeriti ljudi. Torej 8 ljudi, še 15 sekund imamo. Kdo je za 5. in 6. oktober za piknik v Cerknici? Možnost prespati, vse imamo. Mislim, ne vemo, če kočo frek. Se pravi, imamo jasno situacijo, da je 21. Jaz ne morem, 14. 15. Vi ne morete, 28. 29. Sabina ne more. Torej 5. in 6. oktober je prvi datum, kjer bi se bilo smiselno kaj pogovarjati. Ok, dobro, nima veze, vse to v redu. 9 ljudi proti enemu, torej 9 ja, eden pa pač ne more ali ne želi, verjetno prej ne more, kakor ne želi. Dobro, bomo vprašali še jutri, koga bomo naredili, mogoče jutri eno anketko, ker v bistvu bi želel, da v bistvu na nek način se tudi tisti reče, ja, da pridem, da ga imamo pol tudi na lagru, da se ne lovimo, ker najhujše je, da vzamem jaz plac, nabavam neke hrane, neke pijače, pa ljudi ni, tiste pa pol zoperen, tako da, a veš, ne vem, ne rad jemljem denar naprej, ampak tako moramo biti pa vsaj zihar. Privilegij penzionista praviš Sabina Janezu, ker on ima Janez vedno cajt za vse datume, voljo pa še večjo, tako da če bi mu rekel Janezu, ti popoldne je piknik, Janez je že tle. No, toliko hudo ni, ampak ja, me veseli, da smo takole skupaj ves čas. Evo, Sabina je naredila fotografijo, da vidim sploh, kako to zgleda. Aha, pod slikco direktno se pojavi. Odlično. Imate rdečo ali modro. Ok, rdeča je da, modra je ne. Ok, glih toliko, da vem, kako približen iti blizu. Alright. Lastna vrednost je naša dnevna debata. Jaz ne vem, a imaš, Sabina, mogoče možnost, željo, da te skontaktiram, da ti še kaj dodaš, ali naredim jaz eno prekratko pauzo, ker jaz mislim, da kaj do 11 ali pa kakšno minutko čez bomo skupaj, pa bomo si pustili malo lufta še za jutri, dopoldanski klepet, pa pol 2 uri še za članstvo. Kdor bi rad bil v članstvu, dobrodošel, da se nam pride v člansko sobano malo bliže, kjer se stvari še malo bolj globoko podebatiramo.
zaradi tega, ker smo zaprti pred temi lešniki, ampak hvala Bogu, danes jih nismo imeli prav veliko, mar ne? Kar fajn. Meni je zelo všeč, da smo jih odbili že kar v štartu. Tudi Žiga je z nami, vidim, pa super, odlično, krasno in Magda in Jasna in precej nas je, fino, odlično, me veseli, da ste tukaj in Eva je kaj? Eva postala članica ali začela slediti? V redu. Sabina, lepo pozdravljena na gorenjski oziroma osrednjeslovenski konec. Se slišva, Sabina? Ja, ponovno, seveda, ponovno pozdravljeni, tebi tudi, Matej, na prelepo Notranjsko. Ja, kaj si misliš, da bi všpičila zdajle? Jaz ne vem, jaz po mojem boš takole lahko žrebaš kakšen listek tam, ko ga imaš pred sabo, žrebaš enega pa pogledaš, katera bi bila ta prava stvar, o kateri si hotla, o kateri lažje poveš, kakor jo napišeš v črke v komentarjih. Pravzaprav rdeča nit je lastna vrednost, ampak vedno ti lahko vsako ali ne pripeleš do tega, da se konča v smislu lastne vrednosti, mar ne? Jaz te bom pa zamenil slikto do mojega strica, dal v luft to čas. Tega kar spustil luft, ja. Ja, zelo lepo si rekel, da je rdeča nit lastna vrednost, kar dejansko je, ne? Glede na to, da smo bili bombardirani iz vseh strani ravno na račun te lastne vrednosti, da bi jo izgubili, ker smo potem se nas da lažje manipulirati, ne? Moč besede nam je bila odvzeta. Ko sem Matejo prej poslušala, sem si naredila par zapiskov, skozi to lastno vrednost nam je bila moč besede odvzeta. In vidim tudi tukaj, ne, kako, sem že rekla, da mene dobo takole, da bi jaz na radiju govorila makaki. To bi se ti usmejala v vseh cel dan breka, dej, a ti to meni resno, ne. S tem, ko so nam lastno vrednost izpodbijali, pa nas nekako degradirali, ne, kot človeka, ker dejansko to se je dogajalo ves čas. Že s tem, ker enemu normalnemu človeku, ki ima razvite vrednote, moralne, on ne rabi nekih pravil, da bi se jih mogel držati še celo proti neki zagroženi kazni ali kakorkoli. To je meni toliko nizkotno za človeka, da je Bog pomaga. In ravno to spoznanje mi je dal, kako nizkoten je pravzaprav tudi sistem. Zdaj, marsikomu se bo tole slišalo, da jaz zdaj poskušam nekako sistem napadati. Ne, ni res. Ni res. Sam ta sistem se bo mogel bodisi upgradati, se pravi, da bo dosegal človeške vrednote, da bo delal na vzpodbujanju človeka, da se bo razvijal naprej, ker človek se želi razvijati. Ne? Mi ne želimo ostati v teh okvirih, kot so nam jih oni nadeli, pač televizijo se ti nabije v glavo in v boge in troši in ne vem kaj, in potem si človek. Ne, človek je mnogo, mnogo, mnogo več. Kakor so nam prikazovali, da nam je dovoljeno iz sebe ven izraziti. Po vrhu vsega je sistem v bistvu popolnoma kontradiktoren, ker že v ustavi piše, da je pač človeško življenje nedotakljivo in nedotakljiv je tako potem njegov razvoj. Tukaj se pa razvoj omejuje. To je pa že kar meni malo smrdi na kriminala, ne? Tako da nismo mi več tupi glupi, da se nas bo določali takole, kaj mi smo in kaj mi nismo. Mi smo mnogo več, kot so nam kdajkoli dovolili, da bi mislili o sebi. In če pogledamo zdaj, kakšne bolečine iz tega ven izvirajo, je opisala Mateja in Janez, in tudi jaz sem to sama doživljala, je bila to v bistvu ravno ta bolečina, ki jaz nisem mogla izraziti tisto, kar v resnici sem. Pa to ne pomeni, da se jaz ne znam obnašati v družbi ali pa ne vem kaj, da ne znam komunicirati spodobno z drugimi in tako naprej. Jaz ne rabim nobenega sistema, da meni to pove. Imamo tukaj recimo lešnike, v redu, naj bodo lešniki v sistemu, če ga pač rabijo več kot očitno ga. To smo vsi tlele doživeli. Sam, kar se pa empatov tiče, mi pa nismo toliko brezsrčni, da bi samo zahajali druge ljudi. Delč od tega.
Mi smo tukaj zato, da se vzpodbujamo, da drugmu krepimo vrednote. Se pravi, da znamo tudi kaj lepega videti v ljudeh, ne samo tisto slabo, pa jih dati spraviti v neke vrste, kjer se bodo potem borili en z drugim, ne pa s sistemom. Ne? Sej, jaz se ne mislim boriti s sistemom, jaz mislim, da je sistem treba samo ugasniti. Pa vse tisto, kar je zraven priskledniškega, prisesanga gora, ne? Ki v bistvu pokasira največje plače, na račun koga? Tistega, ki kreira. Sam to niso oni. Žal ne sistem, to moram kar direkt povedati v eter. Sistem ne kreira ničesar. Sistem zgolj, pa posebej ta sistem, katerega smo do zdaj živeli, je zgolj sistem omejitev. No, mi smo pa ta sistem prerasli in zdaj bodi si, ali se bo nek človeški sistem vzpostavil, ki bo človeku dostojen, ki ga bo podpiral pri njegovem razvoju, pri ustvarjalnosti, kreativnosti in tako naprej. Nikakor pa mi ne bomo več špilali te igre, kruha in igre. To je pa tako pa vse, da meni je morbidno, prav res. Duhamorno in jaz tega enostavno ne grem. In kar se tiče iz njihovih strani, je moj odgovor samo ne. Še posebej na restrikcije, ker jih jemljem kot žalitev. Čisto. In tega sep ne dovolim, enostavno ne. Ne sep, še manj pa drugem. Čisto. Zato se tudi tole tlele pogovarjamo. Zelo dobro se ti tole sestavlja, veš. Res sistem nas je samo obveral. Včeraj sva, ali smo rekli, ali si ti rekla, mislim, da si bila prav ti, da mi sistema ne rabimo. Če ga lešniki rabijo, tako kot si rekla danes, ne ga imajo, izvolite, vi si mečete polena pod noge. Še naprej to, da si boste vse zobe stovkali, kar se mene tiče, mojih pač ne. Jaz sem že precej potolčen tudi tam, ampak mi sistema dejansko ne rabimo, zaradi tega, ker smo široko usmerjeni. Mi znamo narediti svojo hrano, mi znamo narediti svoja zelišča, svoja zdravila, mi znamo narediti svojo kučico iz brun ali pa narediti zemljanko. Mi znamo sami sebi narediti tisto potko in cesto, ki jo rabimo. Mi tega sistema resnično ne rabimo, zato da nam bo vzel velikanske procente in s tem denarjem počel v bistvu, kar je njim volja. Oni so naredili TEŠ 6, češ da rabimo elektriko, v isti sapi mi elektrike ne rabimo, nam pustijo zato, da bomo lahko delali elektriko brezplačno, torej ne pustijo patente, da mi lahko delamo na magnete, da mi lahko delamo na veter, na sončne celice in tako, in mi ne rabimo vsega tega. Mi smo seveda v tem trenutku v sistemu ne podložni, ampak prilagojeni. Normalizirano je, da imamo avto, da se peljemo po avtocesti, normalizirano je, da imamo kompjuterje. Ampak načeloma mi tega, Indijanci niso rabili tega. Oni niso rabili sistema z buldožeri, da jim je podaril tiskaj kjer so oni živeli in tako. Benjamin, dej se skulerej, ali se utihen, ali boš pa utišan. Te ne bom utišal zdaj jaz direktno, ampak se zmanjšaj. Debata je o lastni vrednosti, ne o ganži, tako kot si vi zamislite, pelati v svojo stvar. Začepi, sicer te bom začepil jaz in to za zmeri, tako da zmanjšaj doživljaj. Ker to je vse, kar znate vprašati. A si za alkohol pa že ganžo? Zmanjšajte te neumnosti, ker vas imamo do tle gor in vas ne rabimo, ne za zdravstvo, ne za nič. Če rabite vi zdravstvo in ganžo za zdravstvo, jo imejte, kamor se jo imejte. Pogovarjamo se o lastni vrednosti, o Indijancih in o sistemu. Škoda Janez, ki ga moteru, sem ga hotel slišati, kaj bo povedal za naprej. Ampak ja, vse ok. Ni me vrgu z tera, da ne bo pomote, sam želim tem lešnikom v ksiht povedati, koliko jim je ura. Ja, mi sistema ne rabimo, zdaj niti več ga ne bomo kritizirali konc koncev, ker vemo, da je čist v pezdi in on je v bistvu narejen za to, da nas dvela, torej da nas duši, da nas spravlja na kolena, da bomo mi njemu podložni, ampak ne bomo, ne bomo. In enostavno moramo najti, kaj v nas je. Torej, Sabina, ne vem, včeraj je bila debata, nekdo rad hodi v gore,
Mislim, da je Pika govorila o gorah, pa o roštah, pa ti si v žajfah, pa v roštah, pa gorah. Pa jaz sem rad v poziciji, da komu kaj povem, pa da zorganiziramo stvari. Pač vsak ima svoje kvalitete in te kvalitete treba poiskati. Mislim, da je Janez mogel iti v Prekmurje, v tretje oko naše preljube Slovenije v obliki kure, ne? Kurje tretje oko, ne? Kar je v bistvu super, da se malo odpirajo stvari tudi tam. Ampak da je mogel iti Janez tja gor, da je pogruntil, koliko ima on veselja in z železom in z lesom in z motorko in tako, da končno lahko uživa tiste stvari, v katerih je užival. In to je kreativa, ki jo mi imamo. Sistem nima kreative, sistem je destruktor, sistem je razbil vse, kar je že enkrat bilo. Naj si bo Emona, rimljanske, če so bile rimljanske ceste in tramvaje, vse to je bilo treba ubiti, zato da imamo trole, avtobuse in eno veliko hordo šundra, smeti, praha in svinerije in tako. In ja, kaj smo rekli, sistem ne Sabina in da v bistvu mi moramo vse najti tisto, kaj že znamo. In zdaj kako? Kako poiskati to, kaj imamo radi? To me zanima z tvojih ust, pa bom te takoj popravil ali pa pokomentiral pa na koncu. Ampak kako najdemo mi lastno vrednost? Kako mi najdemo tisto, kar je v nas, recimo, če pomisliva takole, kako si ti prišla do gline, do žajfe, do zeliščarstva? Odkje je to prišlo? V bistvu, če po pravici povem, je to prišlo v bistvu iz tistega mojega bega pred množico. Mogoče za predznak, da nas v bistvu sistem gleda kot množice, mi smo pa posamezniki. In kot posamezniki smo talentirani, imamo ustvarjalnost, to nobenega v sistemu ne zanima. Oni nas gledajo kot ovce, otroke gledajo kot razred, nikoli kot posameznika. Ampak mi kot posamezniki smo v bistvu sami. In tako sem jaz potem iz tega bega pred množicami, ker encajt sem imela še celo neko fobijo pred ljudmi, enostavno mi ni bilo več do nobenega. In sem se začela poglabljati vase in tako ogromno stvari me je zanimalo, itak narava, ker vse stvari, ki sem jih potem razvila, pa pridobila tudi kvalifikacije iz tega ven, v bistvu vse izvira iz narave. In tako sem se začela dotikati tiste moje prave narave v sebi, ko nisem več verjela tistemu, kar so mi ljudje govorili, ti si pa tako, ti si pa taka, ti pa to nočeš sodelovati, pa nočeš to, pa nočeš un. Vedno sem bila nek ta zadnji odpadnik, kar je bilo možno. Zmer nekje ta zadnja, so me že tako poravnali, da sem bila ta zadnja. Nismo tukaj nismo tukaj mi zato, da bi nas sistem spravljal na kolena in nas kaznoval zaradi tega, ker mi hočemo živeti svoje življenje, čistko. In iz upora, iz tega ven sem rekla, ok, če ne morem nekako sebe izraziti v družbi, se bom pa sama pred sabo. In tako sem si v bistvu dokazala marsikaj, stvari, za katere nisem vedela, da jih imam. Izzivati sem se začela, izzvala sem se. In seveda, umetnost mi je vedno ležala, pa so me na medicinsko šolo dali, jaz sem pa hotela biti ustvarjalka, da bi bila risala sem rada, vse živo me je zanimalo, umetnost me je zanimala. Samo v tem ni denarja, tudi to je zelo zanimivo. V ustvarjalnih rečeh denarja ni. Ko pa recimo nek genijalen naredi nek izum, se mu ga pa redno ukrade. In to je spet ena svinerija iz tega naslova. Jaz sem pogruntala, da v bistvu čist vse, kar jaz nisem mogla na tem svetu razviti, je bilo zgolj zaradi tega, ker je mene nekdo, neka tuja teta tam iz Ljubljane, ki je tam sedela in je imela roko nad tem, je ona rekla, ne, ti pa tega ne boš delala. No, tako je, jaz to bom delala in tudi sem razvila te svoje darove in danes jih zelo dobro znam pokazati v praksi. In mene ne bo nobeden zaustavljal v razvoju. In temu sem se jaz kar lepo zaprisegla in sem rekla, ni govora, nihče več mene ne bo ne ponižval, ne zaustavljal, nič od tega. In odkar sem tako vižo vžgala
enostavno moja obvela, kar se tiče mene same in mene nima nihče pravice ovirati, pri mojem ustvarjanju ne. Ker vse, kar sem razvila za dobrobit družbe. Nisem naredila nič takega, kar bi recimo, ne vem, nekoga pa rušil, pa nekomu nekaj odvzel, kar je protipravno oziroma kar jaz posegam v njegovo svobodno voljo. Ne? Je vse naprej. A ne, tako da enostavno zmotili so se, ker so mislili, da nas bojo ustavili, če nam rečejo, da jim mi ne pašemo, pa verjeli tudi ne bomo, da smo neumni. A ne? In skozi ta kanal, to Šivankino uho, sem jaz potem najdla, da sem en multipraktik, da jih so stavžen in eno stvar naredim in v bistvu tudi še danes delam. Vso kozmetiko doma, vsa čistila doma, od gline do čajev, do žalb, do maž, do ni, da ni. Razumem naravo v fraktale, ker sem se z njo toliko časa družila, da enostavno te povezave razumem tudi, kako grejo eterično skupaj in kako na kakšnem nivoju pride do zdravljenja v človeku. To so nam do zdaj predstavljali čist narobe. V kemiji zdravja ni, v tabletu zdravja ni. Evo, jaz javno povem to. V tisti kemiji, v tistih strupih zdravja ni. Torej, kaj nam ostane pod črto? Ja, da nekako nekdo namerno to nam nastavlja. Zakaj pa? Zato, ker bi radi, da ostanemo ovce v ogradi. Sorči. Mi ovčke, ki smo malo zrasle, pa smo začeli razmišljati svojo glavo, no že dolgo nazaj, smo rekli ne. In ta ne drži. In ga ni, da me bo ustavil. Garantirano ne, na tem svetu ne. Pravilno. Kad krene. Kaj praviš, Matej, na to? Nihče ne more ustaviti, kar prihaja. Nema tu pola, veš? Ne, oni so upali, mnogi so upali ali pa upajo, da kao v kontekstu nihče ne more ustaviti, kar prihaja in vsi so čakali nekega strašnega voditelja ali pa ne vem, neke strašne premike ali pa strašno, ne vem kaj, politični premik. Ampak noben ni pričakoval, da izza fogla prihajamo empati in to združeni v duhu, kar ves čas že smo. Vse, kar je bilo rečeno večkrat, power to the people. In to nam je nekako Trump, pa Q nam je nosil. Power, dragi moji, vi power imate, sem se ga ne upate izražati. To je spet mogoče malo apropo Kristjanu, ki je rekel, da si bil vedno zateran in tako, ker se nisi upal povedati. Čakaj, kako že tlele. Bil sem nerazumljen. Jaz pri sebi vidim, da me je sram odpreti usta, ker nisi bil nikoli razumljen, ker sem razmišljal drugače. Razmišljal si svojo glavo, ne pa tako, kot razmišlja množica. A ne? In bil si nerazumljen. Problem je bil v okolici, ker ne sprejema drugačnega, ne v meni, niti verjetno ne v sebi. Sedaj pa je to tukaj zdravljenje in hvala vsem. Cegi ali Kristjan, me zelo veseli, da si sam sebe tle v tem krogu najdu in zagledal svojo lastno vrednost. In tle je Sabina nasula nekaj, vendar sem jaz rekel, da te bom v vsakem primeru popravil oziroma dokumentiral, pa popravil te ne bom. Dokumentiral pa bom. Anketo imate za usput, takole, ki poslušate. Dokumentiral v kontekstu, da kako najti lastno vrednost. In večkrat sem že rekel, tudi jaz, pa tudi kje ste že prebrali, kadar slediš svojemu srcu, takrat prideš na pravo pot. In tako je Sabina sledila, pa ne samo ona, verjetno vsak izmed nas, tisto, kar delamo radi, tisto je naša prava pot. In na tak način bomo mi ujeli, kaj je tisto unikatno v nas. Klic srca je tisto, kaj delaš rad. Kaj v bistvu, kaj delaš rad, stari, kaj te vleče, kaj te veseli, kaj te spopolnjuje, kje v bistvu ti ure letijo, kje te navdušenje vleče naprej, kje je tisti magnetizem, ki te vleče, da rečeš, zanima me, zdaj bom se zmislil, zanima me, kako se, katere so zdravilne rožice v maju, pa katere so za kožo, katere so za ledvička, katere so za uno. In zdaj ti moraš kar naenkrat vedeti malo o človeku, malo o rožicah, malo o sestavinah, malo o tem, malo povezuješ to z raznimi veri in takšnimi in drugačnimi in nekje na tak način ugotoviš, da naenkrat si čist počen na zeliščarstvo,
tako kot sem bil jaz recimo v audio inženiring počen, mene je vedno vse zanimalo, kako se zdaj glas popravi tako, pa malo drugače, kako se ga tako. Skratka, ugotoviš, kaj je magnetizem in to je tista prava stvar, kjer si pač kot posameznik unikaten in to je tvoja prava vrednost in to pravo vrednost je okolica zmer probala zatreti, se ji posmehovati in kaj pa boš Turšič ti s tem tonstvom, ti pa misliš, da če si tonc pa neki. To so rekli ljudje, ki če si jih dal za mešalno mizo, ni znal narediti prav nič, ampak posmehoval se pa je. In to nek zidar, ki se ne zaveda, da jaz zidati znam. On pa mojega posla ne obvlada. Ne? Jaz znam se zidati stvari in peč in hiško in temelje in svašta znam jaz narediti. Nisem strokovnjak, nisem tega naredil zdaj, nisem jaz se zidal 20 hiš, ne? Ampak to še ne pomeni, da ne bi znal svoje narediti. Ne? Zikar se ne bi podarila, zagotovo. Kaj sem še hotel dodati? Da moramo najti svojo vrednost in tisto, kar nas vleče, kar nas magnetično vleče, to je tisto prava smer, da najdemo tudi konec koncev svojo lastno vrednost. Ja, Sabina, a smela ti še kaj? Ja, eno zelo pomembno stvar sem še pozabila povedati. Bila sem na eni točki 10 let nazaj, ko sem začutila tako slabo vest glede tega, da sem jaz rodila moje 3 otroke v tale svet. Jaz sem imela sama pred sabo tako slabo vest, sem rekla, Marijo, kakšen svet sem jaz svoje otroke rodila, kako bodo oni preživeli že zdaj takole, kakor je, a ne? Mene so bombali non-stop, a ne? Jaz sem bila tarča povsod, samo da sem usta odprla, so me že hoteli utišati, a ne? Sploh tam v unem koncu, zagovedanem tam v Bohinju, a ne? In v glavnem, jaz sem rekla, jaz sem dolžna mojim otrokom zrihtati boljše pogoje. To je mene v bistvu toliko počgal, da sem jaz danes tukaj lepo v eter govorim tebi tlele v life, a ne, Matej? Tako da boš vedel, moji otroci so krivi za to, da jaz tole delam. Ker jaz za sebe nisem zmogla zbrati toliko moči, da bi rekla, ok, bom jaz naredila to zase. Ker empat ni egocentričen. Empat je rojen zato, da daje, a ne? Te svinakarji so to zelo dobro vedeli, zato so nas pa tako lepo naširali, ne? Lepo komad za vrat, pa jim morate vleč, mi bomo pa kasirali. Jaz pravim temu ne, če se nastavljam, ne. In cajt je, da se nam nehajo vmešavati v naš da nam nehajo begati misli s temi njihovimi strani, da se nehajo vmešavati v našo ustvarjalnost, in da mi dojamemo, da si lastno vrednost moramo dati mi sami. Zaradi tega, ker imamo otroke za sabo in mi smo pa dolžni, zdajle mislim, da imamo enkratno priložnost, da bomo mi tista sprememba, kar naši starši niso znali, ker so bili vsi prestrašeni od vojne, pa ne vem kaj, pa so jim nabutali v glavo, ne vem, 1000 programov, skozi katere so zgubili same sebe tako daleč, da so svoje lastne otroke pretepali, jih fukali ven iz bajte po domač povedan, ne se znajdejo, kakor vejo in znajo, ker točno to se je meni zgodilo, a ne? Pa če zdaj kdorkoli od mojih domačih tole posluša, mu lahko sam to rečem, a ne? Ja, povedala sem vam v obraz, da enega lepega dne bom jaz to povedala svetu, pa vsi so se mi takrat smejali v faco. Ampak danes točno to počnem, pa ne gre tukaj za maščevanje, ker jaz vse to razumem. Ampak mi pa imamo danes zavedanje, da je vsa moč v nas in da smo mi tisti, ki lahko spremenimo te pogoje, ki jih bojo naši otroci imeli naprej. Zato, ker jaz nisem dovolila nasilja nad njimi. Nikdar in nikoli. Zato imam jaz doma mačete pa take stvari. A ne? Da če bi se slučajen kdo približal mojim otrokom, tle pa moji otroci so moja svetinja in klele pa no go. Beži, kar te noge nesejo ali pa brez glave okrog hod. Čisto, jaz sem klele brezkompromisna. Tako da za moje otroke jaz tole delam, seveda istočasno tudi zase, zdaj, ko sem končno najdla svojo lastno vrednost in sem jo tudi skozi svoja dejanja potrdila. No, to je pa odgovor na tisto prvo vprašanje, ki si mi ga dal. Kako pač svoje darove najti? Potrditi jih je treba. Se pravi, treba se je angažirati, urad se zabasati, iti pa narediti. Ker iz vsega van lahko še koga usrečaš, najbolj pa usrečaš samega sebe. Ker jaz sebe sem, evo, dokazano. To je to. Bravo.
Če imaš še kaj, Matej? Imam, ja. Glihkar sem rekel, noč, kad ti začneš govoriti, pa jaz vidim, da komot enega že požgem, pa sem si ga, ne. Zdaj pa boš pa dokončala še. Kaj pa čas? Je ti ga kar dej? Se ga bom, jaz moram slikco nastaviti, ti moraš pa kaj povedati. Čakaj, mogoče tlele, to je spet iz tvojega zelnika zrastel. Nam ta sistem je precej banan prodajal, ne? Nam je precej bučk prodal, banan, nebolotik, prazne slame, predvsem škodoželja, jeze, slabe volje in vseh teh bedarij. In ker smo mi pogruntali, da nam pa te banane ne bodo več prodajali, ne? In ker smo preživeli njihov tretma in nam banan ne morejo več prodajati, zdaj se praskajo po glavi in jim je precej krivo, ker v bistvu mi nismo več kupci oziroma odjemalci njihovih bizarnosti, ne? In to jim je zdaj naenkrat v sistemu krivo, v okolici ljudem, ki so nam prodajali bučke, je zdaj naenkrat krivo, ker mi jih ne kupimo več. Oni pa bučke je edin, kar imajo, a ne? Oni nimajo nobene modrosti, ne pravice, ne ljubezni, ne nič. Bučk pa mi ne kupimo. In kaj bodo zdaj delali s temi bučkami? Kaj misliš? A kaj bojo delali s temi bučkami? Veš, kaj povem, kar bučki na juhcu ne se skuhajo, če hočejo, meni to dol maha. Ker dejstvo je, da v tej sliki so oni vsiljivec. In jaz si pač ne dovolim, da se mi vsiljuje karkoli. Pa še tako je, da se mi pa ukazuje, pa kategorično zavračam vse po vrst. Zaradi tega, ker fašizma ne dovolim, da se bo nad mano zganjal kakršenkoli nasilje, kar se je v preteklosti, ne dovolim. In enostavno je to. Moje stališče je tako, ne? Jaz sem svoj izoblikovala do te mere, da zmorem sama po koncu stati, da vem, kaj je prav, da je kaj je narobe. Jaz nisem en otrok, da bom en tamle en stric z parlamenta, ki bo tam čučal sedel na svojih jajcih, bo on meni govoril, kaj jaz smem in kaj jaz ne smem. Moj odgovor je, pridi bliže, pa se bova pogovorila. Iz oči v oči se bova midva pogovarjala. Ne takole malo na hinavske fore pa to. Pa tle te bom malo kradil, pa tam te bom malo kradil. Nič od mojega dela nisi upravičen. Ničesar. Razen tega, da si mogoče tisti, ki boš to konzumiral, pa se boš še prej lepo zahvalil, preden boš dobil. To je pa to. A ne? Vse ostalo pa jaz od njih kategorično zavračam. Zaradi tega, ker meni in mojemu razvoju, še manj pa razvoju mojih otrok, to ne koristi. In če jaz ne bi bila tako, kakor sem, da sem jih učuvala, bi oni moje otroke pohabili. A res? No, tlele je pa kar game over, ne? In kar se mene tiče, je to totalen no-go. Totalen no-go. Ne? Oni bi jih pohabili, so jih in fizično, in mentalno, in na vse možne načine so jih in so nas pohabljali, pa ne samo nas, tudi naše starše in verjetno stare starše je ta sistem dobesedno in načrtno pohabljal. In kaj bomo zdaj rekli, kaj pa češ, tako pa če, pa gremo dalje, ali kaj, jo lepo RKK napisala. Ja, in to iz naslova priskledništva, Matej. To je iz naslova priskledništva, zato da se prcuzaš zraven, zato boš pohabljal mojo družino. Lepo vas prosim. Mislim, tisko, kar to drži, svakemu čast, pa tisko, kar tako za torturo pravi, da je za njega to dobro, ne izvoli, ampak kar se pa mene osebno tiče, jaz sem se izvzela iz množice že lep cajt nazaj in enostavno, jaz razen prijaznosti, dobre namere, enega iskrenega prijateljstva, jaz drugega ne sprejemam, prideš mi z lažjo, odjebi, čisto enostavno. Se jih hudo, pa potem nagajajo, pa vse živo. Sam fora je v tem, da sem jaz zdaj v etru in jaz imam jezik in zelo sposobne možgane in jaz lahko marsikaj povem. Še predvsem resnico, a ne? In torej, ne se me lotevati zaradi tega, ker jaz se bom branila. In tako, ker sem se vedno do zdaj. Samo da se zdaj lahko še malo lažje, a ne? Torej, jaz iz naslova priskledništva ne sprejemam ničesar več. In želim v miru živeti, nikomur nič nočem slabega, delč od tega, prej bom kaj dobrega naredila, a ne? Ali pa v bistvu lahko rečem tako, sprobajte me, a ne? To od unih vrlih
teh zavojevalcev nihče ni rekel. A ne? Vsi se nekako skrivajo, kot ne podgane tam po voglah, pa en na drugega se izgovarjajo, ja, jaz nisem to rekla, jaz nisem to, krade se na veliko, ja, čigav denar. A smo mi glupi, slepi pa neumni? A kva smo mi? Dajmo se to vprašati za začetek. A smo mi res so glupi, da bomo tole pelali? Jaz ne pelem njim nič. Če mi reče, dober jutro, bom pogledala skozi okno, je res jutro. Čisto. In teh laži je bilo za tale življenje dost. Res je. A se strinjaš, Matej? Tole pravi tudi Darinka, da dolg časa so nas drkali in vozili, pelali, lulati ena peščica psihopatov, pedofilskih, satanističnih kriminalcev, ki so se pravzaprav, Točno to. ki v bistvu si zaslužijo tolele, nič drugega kot to, kar je na sliki. There is no forgiveness for your crime. In ni tle zdaj več opravičila. Nisem vedel, nisem znala, meni je šef tako rekel. Draga moja, če je prišla teta Logareva, pa je rekla, vsi se pičat, pa je človek poklical v radio, pa je rekel, vse me boli, čist sem fertik, skoraj ne morem, kaj mi svetujete? In ona pravi, ja, cepat se, ne? Cepat, ne? Mislim, to resnično jim ne pripada nič drugega kot tole. Zdaj, kdo jim bo to zadal? Ja, sami sebi ne. Sej vrana vrani ne izkljuje oči, lovec lovcu stolček gor drži in takole so se oni šli, vendar denar jih ne bo rešil pred to silo, ki je nihče več ne more ustaviti. In to je naša odločnost, to je naša lastna vrednost, naša lastna pa mislim, odgovornost naša do naših prednikov, ki so zadrževali ta slovenski duh slovanski in ga niso prodali. In tudi mi ga ne smemo, ne moramo reči, kaj pa češ, tako pač je, ja, pa nej, en nas more ubiti, pa ne nas magar trenutna vlada, ki nas prejšnja ni uspela. In ta je, hvala Bogu, malo manj odločna in malo manj jajc ima, pa malo manj zlobe, ali pa kaj so en sposobnosti, da bi harala tako, kot je prejšnja, pa verjetno še prejšnja. In imamo mogoče po en stran srečo, da so na vrhu zdaj v bistvu labavci, nesposobni, pravzaprav brez tistega, kar bi mogli moškim se zares med nogami viseti, tako kot se zagre. In je le še preveč moških, ki si ne upa postaviti zase oziroma za svoje otroke, za svoje ljudi, konec koncev, za ljudi, kajti empat je empat in ima človeške vrednote. In trenutne vlade, pa ne samo naša, vse vlade so probale nekako izpeljati genocid nad nami, vse vlade so želele nas utišati. In cajt je, da se postavimo, oziroma hotele so poteptati človeške vrednote. Na to so se prav postali, s tem, da so nam pokazali na olimpijske igre in kaj se temu reče, Evrovizijo in še marsikaj, in pa da ne govorimo o tem demoniziranju LGBTQ+, kjer probajo oni reči, ja, sej pedofilija je pač taka spolna usmeritev, pač ni kaj, ne, zdaj samo otroke treba naučiti, da čim prej dajo in tako. Mislim, kar se mene tiče, je to nič drugega, ta druga veja, ki mora iti pa na drugo vejo in ne visijo, kar se mene tiče, na novoletni jelki v Kraski. Ker to pač je nedopustno in mi moramo se predvsem najprej zavedati znotraj sebe, da to, kot je rekla Darinka, zdaj je pa dost. Dost je dost. Ne morate iti še mal, pa še mal, pa še mal. In ugotavljamo, kdor mal bolj gleda, ugotavljamo, da v bistvu si oni več korakov naprej ne upajo narediti, ker si mislijo, aha, zdaj smo pa dosegli plafon, zdaj pa boš, da mal počakamo, da ljudje mal pozabijo, pa bomo pol še enkrat. Eto tega, mi nismo pozabili ničesar. Mi smo ljudem pripravljeni marsikaj oprostiti in odpustiti, kar se tiče teh ljudi, ki so delovali nezavedeno v obliki belih ovc, vendar tisti, ki je vodil te ovce z nami vred, v prepad pa si zasluži še enkrat takole vrvico, lepo kravato, ki seveda ne gleda na dol, ampak na gor, tako da bodo enkrat pomembni, da bodo enkrat mogli odgovarjati unmu gor za svoja dejanja. Ne? Smo mi kar dobro zapeljali iz lastne vrednosti v odgovornosti in kada smo agresivni, pa nismo. Ampak pravica je na naši strani in tako kot so oni rekli, naj bo ljudem v poduk, da kdor govori o ljubezni, ga nabijemo na križ oziroma zažgemo na grmadi, naj bo njim v poduk, da kdorkoli si še kdaj drzne kreniti v človeške vrednote, da bo obvisel kot na novoletni jelki ali pa visel iz kandelabrov. A imam prav, Bina?
A veš, da drugač vse empati nismo nasilni, a ne? Samo, ko nas boš pa pritisnil predaleč, tam je pa konc, ne? Branili se pa bomo, a ne? Vse smo bili, 4 leta nazaj smo bili sprobani, pa smo tudi sprobani zdajle, a ne? Ampak, kakor vidimo, a ne, kako daleč so nam oni prišli, a ne? Da ljudje niso bili sposobni svojih otrok zaščititi. Mislim, to je za mene kriminal brez primere, a ne? In manipulacije, mobbing, izkoriščanje, goljufanje, šikaniranje, izigravanje, to so vse posledice torture, ločevanja, tako imenovanega vladanja, a ne? Se pravi, kruha in igra, ne? Ampak žal je tako, ne, za vse te samooklicane vladarje, a ne? Demonizacija iz naslova kraje je končana. Jaz sem sama svoj šef. Jaz se lahko razglasim, da sem sama svoj šef in nihče razen Ata meni nima kaj govoriti klele. Sploh pa ne o tem, kaj in kako jaz bom, pa kako bom živela, pa kako ne bom živela. Jaz bom živela tako, kot v meni pase, zaradi tega, ker imam žive moralne vrednote. Kar za razliko od njih, oni jih nimajo. Oni jih nimajo. Komot si vzamejo človeško življenje. Z lahkoto ubijajo otroka. Z lahkoto so to delali. Oziroma, še celo tako, se mi zdi, da iz užitka. Torej, ta demonizacija na tem svetu, hvala lepa. Ata jih je enkrat iz raja že vrgel, mi jih bomo pa ta drugič. Permanentno in zavedno. Čisto. V nepovrat, a ne? Hvala Tako Bogu. je, direkt v nepovrat. Hvala Tako. Bogu, imamo tudi naše empatične kolege na višjih nivojih in na višjih inštancah in hvala Bogu se čiščenje planeta že aktivno dogaja. Naj si bo adrenokrom, naj si bo chemtraili, naj si bo pri hrani je še vedno precej na voljo lastne izbere. Torej, ljudje lahko izberamo med malo boljšo pa med zelo slabo hrano, kar se tiče v trgovinah. Vsak pa seveda ima možnost, da sam seb na najmanjši možni način pridela vsaj kaj malega. In tle na tej točki mora pravzaprav človek poskrbeti sam zase, kajti nihče drug na tem svetu ne bo poskrbel za vas kot izključno vi in mi, vsak sam zase. In tako nekako začenjamo to, bom rekel, pot, da v bistvu smo odgovorni ne samo za to, kaj pojemo, odgovorni smo za to, kaj gledamo, kaj slišimo, kje sodelujemo in kje pač ne sodelujemo več. In odločili smo se, da v torturah, v manipulaciji, v zmanjševanju naše lastne vrednosti v teh debatah in v teh tehnikah ne sodelujemo več. Oni so na nek način vedno ponujali neko igrco, neke vrste šah, neke vrste ping-pong in oni dajo ping in ponka ne dobijo več nazaj in to je za njih konc igre, kajti samo prek igre so nas lahko zavajali, ker kaj drugega kot igro nimajo ponuditi. Zdaj ne vem, koliko uspete malo pobrskati po TikToku, pa vidite, da v bistvu obstajajo ljudje, ki se dajo v live in delajo činki pinki pam, činki pinki pam, činki pinki pam in tako gledaš 3 minute in rečeš, čakaj, kva se temu programu nekaj zaciklal, ne? Nekaj ne funkcionira in dejansko, kar se mene tiče, tem lešnikom hudo nekaj ne valja in zdaj že vsak normalen bi mogel reči, poslušaj tolele, pa že več ni človek. Ker človek, ki ima v sebi vsaj delno košček kreative, želi od sebe dati kreativo, ne pa neumnost. In neumni devajo od sebe samo to, kaj imajo v sebi. In to je čist prazen lešnikovski možgan, ki je včasih na neumnost padal, a ne? V kontekstu smo se režali komu, prišel na talente, pa ne zna pet, ne? Neumnost, ne? Ali pa tale klovan se pa tako hecno meče, pa se Ampak zdaj to več ni smešno, ker ta klon se zaletava z glavo v zid in si rečeš, mater človek božji, ja, to tebe noč ne boli, ne? In ja, res, škoda, da neumnost ne boli, ker mogoče bi jih to ustavili, pa fajn bi bilo, če bi jih zabolela neumnost. Žal pa je njihova neumnost začela hudo boliti in motiti nas in imamo mi lastno izbero, svobodno voljo, da rečemo neumnosti, hvala lepa, bodite neumni, kjer čte. Tudi kače so lahko zaradi mene strupene, kjer čjo, samo da niso v moji neposredni bližini. To velja za komarje, osec, marle in sršene in vse, ki pikajo. Sabinča,
tebi zihar ostal še zadnji stavek, pa Jo. magar tudi ti dam poslovilni stavek. No. Ja, se pravi, sebičnost ni odgovor. a Ne? S tem, tlele, tale vdaja je zelo krasen primer tega, a ne? Sodelovanja. A ne? Mi s tem, ko sodelujemo, se v bistvu eno od drugega učimo. Meni je to noro, jaz imam to kot izziv, cel življenje že jaz se ful rada učim. In to je ena taka kvaliteta, ki je zelo fajn jo posvojiti, no? Čisto bom rekla. Se pravi, učiti se, a ne? Ker kje so oni nas dobili? Tisti, ki so verjeli, ki so padli na njihove limance, a ne? Se danes obnašajo, kot da so blazni, če mene vprašate, a ne? To je od teh menjav spola, od, ne vem, limanja raznih plastik na nohte z nekim, ne vem, da mislijo, da bojo zaradi tega lepši in tako naprej. Kakšne bedastoče ta sistem uči? To je sicer v obrobju, ampak še vedno paše v isti tost, a ne? Demonizacije. A ne? Mi nismo več naravni ljudje, zato je izprijenost videti na vsakem koraku. A ne? In če ne bomo tega trenda ustavili, bomo dejansko propadli kot vrsta. A smo zato se trudili toliko časa? A smo zato? A je to vse, kar mi zmoremo dati od sebe? To so vprašanja, ki se jih moramo kar fajn zastaviti, a ne? Pa začeti delati na tem. Se pravi, notranji steber nabildati do te mere, da stojimo kot skala sred morja. Ne glede na to, kaj pride, mi stojimo za svojimi stališči. Sam prej jih moramo pa razdelati. A ne? Mi moramo se zavedati, kaj pravzaprav pomenijo otroci, kaj pomeni odgovornost, kaj je odgovornost do nas samih, kako samega sebe in svoje telo negovati, ne strupiti. A ne? To je od kozmetike naprej, da ne grem v tiste vode, ki bojo fejsi jezni. A ne? In se pravi, treba je eno zdravo kmečko pamet imeti, pa začeti jo uporabljati. Ker ko bomo mi to pokazali, da mi lahko sami samostojno stojimo, sistem ne bo več potreben in bo razpadel samo od sebe. Ker takrat niti ne bo treba, da nastopimo kot neka množica tamle pred parlamentom. Je zadost, da stoično stojimo sami v lastni moči na vsakem koraku, kjerkoli že smo. In pred njimi pokažemo zrelost, zato ker iz njihovih vrst zrelosti ne bomo mogli videti, ker jo tam ni. Gre zgolj za priskledništvo in krajo, manipulacijo in izigravanje. In tega si kot človek, kot človeško bitje, dostojno človeško bitje, nihče od nas ne sme več dovoliti. Evo, to so moje besede za tale dan. Hvala lepa, Matej, hvala lepa vsem. Glavo po koncu smo veliko, veliko več, kot mislimo, da smo. Sam do tam moramo še priti. Tako. Sabinča, dobila si eno veliko srce, verjetno tebi v čast. Hvala ti za tvoje hude, globoke in močne stavke, misli in besede. Marsikomu, tako kot smo že večkrat rekli, pomagaš tlele nekomu, dviguješ kocine, Magdi in Karmen in tako, pa verjetno še komu. In prav je, da si, in me veseli, da si se tako močno in aktivno angažirala v to radijsko sodelovanje, kurcem, drugemu smo v pomoči in skupaj ustvarjamo in drugega učimo, tako jaz tebe, tako kot ti mene, tako kot drugega z vsakim komentarjem in pogledom in spoznanjem. In prav je, da smo taki, in me veseli, da si tako aktivno zagrizla v to in končno prišla do tega, da je tvoj glas tudi nekje slišan, da nisi to razlagala zgolj parim ljudem okrog sebe, da to ipak je malenkost širša možnost in širši krog ljudi. Tako da še enkrat tudi z moje strani najlepša hvala ti za sodelovanje, pa uživaj, pa smo na vezi, ker jutri je nov dan. Kenede? Tako, najlepša hvala vsem, lep dan želim. Ajde, čau. Tudi tale iz te male tribune, ki pripada, pa poli zadnji še backstage, pa vsi ti ploskajo in ploskamo in koncu ploskamo drugemu. Aha, jaz ne morem prekiniti to, verjetno sama ne moreš. Z druge strani moram jaz reči, kaj ja in kaj ne. Pretty Woman pa za povrh vsega tega, da mi ugotovimo, da življenje je prečudovita stvar in ako smo spoznali, da nam gre ob spoznanju njihovih dejanj na kozlanje, pa vendarle to nas ne gane več.
ne da smo brezčutni ali pa brezsrčni. V drugo smer je stvar, prav zaradi tega, ker srce in čustva in občutenja imamo, smo se zato, bom rekel, te človeške in človekove vrednote pripravljeni postaviti v bran in nikoli, tako kot se je rekla Sabina, nikoli ne napadamo, nismo agresivne narave, pa vendarle na njihovo agresijo se lahko poščijemo, kajti sami ste v komentarjih povedali, da so oni sam predrzni, mal lajajo, nič ne grizejo in v osnovi so vsi ti ljudje, ki so naš sovražnik, zelo, zelo strahopetni. In kaj, a mi smo pa tudi strahopetni? Ne, namerno so nas utišali, da so oni lahko svojo strahopetnostjo terali in bili brihtni. Dragi moji, ura je 11:02 minutki. Kar se mene tiče, bi jaz za današnje dopoldne nekje zaključil. Jaz upam, da ste se imeli v naši dopoldanski družbi lepo, da se je kakšna kocina dvignila, da ste začutili, da ste energetska bitja, poleg tega, da smo mesena bitja, da vozimo svoje plovilo, svojo odgovornostjo, svoje vesoljsko plovilo, to je naše telo, a ne? Pa vendarle, da smo mi tisti, ki kontroliramo naš da smo mi v bistvu mi kraljujemo nad našim umom in ne dovolimo, da kdorkoli prihaja v naš in nam korigira prihodnost, kajti to, kot so si zamišljali oni, furati našo prihodnost je v bistvu totalni, ne samo narobe, ampak je to smrtno nevarno in poklon vsakmu izmed vas, ki je zadržal do danes to torturo sistema in okolice od rojstva, od dneva nič do današnjega dne se niste prodali in ustrajate. Tu smo, mi stojimo vekovima in smo nepremagljivi. Zavedajte se svoje velikanske moči, svoje lastne vrednosti, da niste se zakotelili kot en kamen tlele pod to sonce, pod to kupolo. Verjetno smo res pod kupolo, vsaj tako nam dokazuje grmenje, pa mavrice, pa vse sort in nismo naivni, da bomo verjeli vsaki banani, med drugim tudi tej, da žoga vedno najde ravnino na kugli. Ne. Oni so majhni psi, ki napadajo od zadaj, ker ne upajo gledati naravnost v oči. Itak so eni pezdetki mali, vsaj jaz jim tako rečem. Kakor smo začeli, tako bomo tudi končali in to je poslednji Mohikanci in zavedajte se, da smo mi poslednji preživeli to torturo in zavedajte se, da brez nas bi nas že zdavnaj bil vse skup odnesel plas v prepad. Cajt pa je, da se stvari obrnejo in da nekdo drug gre na ta prepad in da ga odnese plas, kajti cajt je, da se kriminalcem sodi tako, kot se zagre in nema tu dogovorov in da smo pozabili. Hvala vam za komentarje, za sodelovanje, za cekine in za vse, kar podelite. Upam, da vam je bila igra sodelovanja s tem, da pošljete posnetke in slikce všeč. To bomo ponovili tudi jutri, zato da bomo bolj interaktivni, kakor smo že, kajti 5D je 5D in kakorkoli vsako jutro. Vsako jutro, novo jutro, dobro jutro. Radio MTK Megahertz. Dragi moji, uživajte, ljubljeni vsi, mnogo in na vse strani neba. Srečno.
Poslušate radio MTK 5D Mega Srčnosti. Dobrodošli. The end is near, and so I face that final curtain